podjetja. Priložnosti bo še Tina. Ne? Tako je, s tem so to laže. Kako pa ostali fantje gledate na to sodelovanje? Mislim, zgledate biti vsi taki cool. Tudi ena dodatna promocija za nas je to. Točno tako, ne? Se v tem primeru, ko Tina sodeluje s Kuzlami, tudi PIX parlamentu kaj odpira? Obstaja kakva možnost? Yes. Ja, jaz mislim, bo možnost. Ne? Jaz mislim tudi, da je prav, da se, mislim, če se le da, je pametno takšno priložnost izkoristiti. Ne? Sigurno. Tako da tudi jaz, bilo kaj se menamo karkoli, jaz meri, imam CD-je naše zraven in samo dajem, ej, kar kličte, karkoli, pač samo da so stiki, da tudi v bistvu ne samo Kuzle, PIX parlament tudi potegnem za sabo, ne? Kar se mi zdi pošteno in fair, ja, in fair. Super. Se pravi, ostajate prijatelji, ja. Vsi fair. Tak. Še vedno, tole bi bilo zanimivo. Se smatrate za koncertni bend? Se vam zdi pomembno, da bend zna igrati v živo? Ja. Narbuj. Ja. Prvo ko prvo. Najbolj pomembno je to, ne? Važno, da izpadeš v živo, ful dobro, no. Posnetki Važeš niti meni. Niso pomembni. Meni osebno, tudi če imamo najbolj brezvezne posnetke, je važno, da na koncertu naredimo žurlih tak. Samo to je to. No, ob te priložnosti seveda je treba poudariti, da so PIX parlament na odru res, resnično dobri. Hvala lepa. Združa. Zadnjič sem bil na vašem koncertu na Guar Fest v Zelenem gaju in moram priznati, da se čuti tisto domačnost, se čuti tist pristen punk rock. Sproščeno. Na odru ste kot eno in tudi odzivi publike so bili dobri. Dobar spet, kontakt s publikom. Tako, zdi tudi mene. Kontakt s publikom je spet dobar. No, če odštejemo denar za studio, dobrega menedžera in vse dobre veze, kakšen je še recept v glasbi, da se lahko uspe? Prvo ko prvo biti fair, eden do druzo. Kar si ti povedal, mi tega nimamo. Tako da, to ni važno. Prvo, da se štekamo med sabo v bendu. To je najpomembno, ne? Da tudi, če pride do problema, si povemo, razložimo, bla bla, in gremo dalje, ne? Se pošliš vseh nekam, ne? Me pol, ja. Čez 10 minut razkupno pivo in je vse v redu in prav, ne? In se pogovoriš in to je to. Gremo naprej. Začaš to meni je. Zapečateno in stvar je rešen. Samo da laufa naprej. In ustrajati. Ja, to je zelo pomembno. Tako. Strajnost. In glavno se držati ura za med vaje, no. To je pa ne bi težko. Ja, ker smo v šestih, ne, nismo lih. Pole, ni lahko se skladiti. Ja. Eden na šolo, eden dela, eden uno, eden tako. No, prejle sem omenil, te, če odštejemo denar za studio, vi ste vaš CD It's Time for Sausages doma sami postavili, ja. Ti Matej si imel prste vmes, ne? Ja, v bistvu tako je. Ta album je čisti DIY izdelek, ne, to pomeni, da Do it smo yourself. Sami, ja, sami snemli, sami promovirali, sami tudi ovitek, dizajn, vse smo sami, ne. Tako pa čitak, narja ni, kaj češ, se znajte narediti sam, ne. Tako je, tako da je v bistvu bomo naredili tako ene Mateje, snemo vse skupaj, ki ima tudi svoj studio, ki je začel zdaj delovati. Studio Plec. To ne bo reklama, tisti, ki misli presnemati, ne prija snemati tudi Studio Plec. Posnetki so kvalitetni, ja. Kvalitetni. Ja, to tako je reklama, ja. Posnetki so kvalitetni in Plec, pač Studio Plec je na lepem razgledu. Dokler ne gledam, se vidim morje, ne? Tako je. In dokler mi ne plačete, ni reklama, ne? Ok. Nadaljujemo pa naprej še en komad iz vaših kompozicij. It's Time for Sausages. Ne, komad ška. Ška. Zakaj ška? Ška je preveč enostavno. Ška. Zato, ker mi ne igramo ska, mi igramo ška. Stvari je treba zakomplicirati in reči, mi smo ška band. Ja, zaki ne komplicira, če se ne komplicira. Ma se. Ja, tako, pri škaju, ne, bi reče, rekel smo, lih tako je sodelovali, pa tudi za pihalno sekcijo od Nervous Stomping, ne. Ker tudi naš trumentač Miha igra par Nervous Stomping. O, ma tega podatka pa nisem vedel. Jop. Tako da smo v žerka, imamo dva benda. Ja, šenšlan benda, ki je naš Bogner, Metalc, Flips, poje pa per bendu Lindbergh. Tako da. Tako da v bistvu nisem jaz tista, da je jedina, ki laufamo kroj. Smo kar v treh. Skratka, bend, ki je dejaven na večjih področjih, ne? Tako.
In nekaj več o skladbi Ška, si pa poslušajte. Lepo zdrav, še vedno poslušate oddajo Kantina v živo na Radiu Koper iz Novogoriškega studija. Tole pa, ki ste sedaj ravno slišali, je bila Orbita v skladbi Ška. Še zadnjič na soji nadaljujemo naš pogovor z Pix Parliament, punk rock Ška band iz Novogoriških Brd. Ška band, tako. Zadnje vprašanja so ponavadi tista bolj... Bolj osebna, bolj taka za se stiskati. In... Jaz nisem gej. Ne. Vse se bomo vsi hkrati, tako. Če nas je več, ni problema. Pix Parliament, kje se vidite čez par let? Upam na nekakem velikem odru, nač druga. Nač druga. Samo na enem velikem odru. Samo ne v komuni. Ja, to dobro je. Ja. Ostali člani. Kamer pridmo. No, lihtko upam, da na kakem velike nodru, pa na kaki turnejci. Spar tavžent ljudmi. Ljudmi, ja. Pod odrom. Samo za nes, 50 tavžent ljudi. Ne, 50 tavžent ljudi. Bilo bi lahko, ne? Sklepam, da bi se celo honorarji odpovedali, samo da bi lahko igrali pred 30 ljudmi. Ej, če nam pa to rata, podpišem takoj. Ni treba, prav neč dati, samo da imamo maso ljudi od spoda, da vse je napaljeno. No, kanto vina, da je. Ja, to so bile besede Brica iz Goriških Brd. Ma, v bistvu, če ti povej po pravici, reči se vino, pa ne se sam, kot drugih nisem višen. Točno, ne boš pa prav. Točno tako. Briško vino, to je za dušu medežija, ne? Ola. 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 Še eno vprašanje. Po čem je band Pix Parliament poseben? Pa ne govorim samo na podlagi drugih bendov, ampak po čem ste posebni? To je drugače kot ljudje, kot osebnosti. Mislim, da se redko če da dobiti band, ki bi vsi tako povezani in skupni, tako da bi toliko let sploh zdržali, sploh skup. S tem, da vsak ima svoj stil, ne? S tem, da tudi vsak spravno, ja, res, svoj stil posluša in pa šest ljudi spraviti skup in ohaniti to zadev naprej. To bo ena posebnost, no. Je članstvo in prijateljstvo v bendu povezano lahko? Je lahko skup? V bistvu smo vsi vsaki dan skup. Ja, v bistvu smo klapa tudi. Se družimo vsaki dan. Kaj imamo pač to društvo tudi, ne, kot hrast, vi pože. Kad vodimo tle naprej, imamo vi požek te koncerte, bla, bla. V bistvu smo vsi skup. Cel cajt. Tako. Super. No, za konec pa še, kje vas lahko poslušalci najdejo? V bistvu, ja. MySpace, poševnica, Pix Parliament. Za šankom, večino. Ja, to je pač stran, ne, internetna stran, MySpace, Pix Parliament. In seveda lahko tudi na koncertih, ne? Na koncertih, ja. Tej si pozabil, da obstaja Facebook. Ja. Točno. In še naslednji koncert, kje vas lahko vidimo? Ma, naslednji bo, mislim, da Rock Kotline, ne. To bo nedelja popodan, zdrave reakcije, tako, že tretje leto, tako da vabljeni vsi. Kdaj se bo to zgodilo? Bomo že dali reklamo in trenutno datuma ne vemo še. Bo vse na MySpace. Enkrat avgusta, ja. Tako je. Je pa 17. septembra v Ljubljani, Metelkova, najverjetno je Korito, verjetno. Je pa Pogonev Rent, tako da mi bomo tudi tam, ne? Tudi tam, ja. Tudi tam. 17. septembra. Se pravi, vtipkajte v vaše brskalnike Pix Parliament, tam boste našli njihovo MySpace, stran. Njihov maj tako profil. Lahko jih pa kliknete na Facebooku, točno, tudi tam se najdejo, ne? No, to so take lepe slikce, to so take od vas, kot ta pozijere. Zgoraj brez. No. Spoda. Ino. Ne pride v sliku. In ob tej pozni uri smo pogovor s Pix Parliament le pripeljali do konca. Z menoj v studiu so bili Miha, Matej, Tina, Flips in Vasko. Flips, Bobby Flips. Hvala za vse. Hvala tudi vam za obisk.
Tako. Kaj ćemo reči še? Lahko noč. Ob naslednji plati se pa spet vidimo, ne? Tako je. Ode čez eno leto. Če bo šlo že vse posreči čez eno leto. Če bo šlo čez eno leto. Ja. Super. Če dobimo zvočno. Za konec pa še en komad in sicer na, na tem komadu boste lahko slišali tudi Tino. Točno. Everyday Madness in Pix Parliament. Fantje in dekle, čau. Čau, čau. Adio. Čau. Pa.